Ja, svet je dejansko v enih zelo pomembnih globalnih spremembah. Mednarodni ekonomski sistem se dejansko spreminja iz enega sistema, ki je temeljil na nekih pravilih, jasno določenih pravilih igre, ki so bila upravljena skozi mednarodne organizacije. Ta pravila igre so spoštovali tudi veliki igralci, da rečem tako, ne? In se pravi, bil svet na nek način zelo predvidljiv. Ta svet se je nekje od 90-ih let naprej začel kar precej spreminjati. Spreminjati se je začel pa predvsem zaradi tega, ker se je stvar politično spreminjala iz nekakšnega enopolarnega sveta, kjer je bila zelo močna, jasna, liderska vloga Združenih držav Amerike v nek multipolarni svet. V zadnjih letih se dejansko svet spreminja v nek upravljanje, kjer stvar poteka bolj ali manj na osnovi bilateralnih dogovorov. Čim pa imaš ti ta način funkcioniranja, to pa jasno pomeni, da je neka predvidljivost bistveno manjša, ne, in predvidljivost je ključna za posel, ne, in še toliko bolj je predvidljivost pomembna za majhne države. Ne. Mi kot majhne države, Slovenija kot majhna država, ni neki igralec, ki bo šla v bilateralne dogovore z nekimi velikimi playeri, ker ne bodo pač ne bo interesa z druge strani. Ne. Slovenija bo morala na nek način tu, ne, se prilagaja tistim stvarem v svetu, na katere nima vpliva, ne, ker so stvari, na katere mi ne bomo imeli vpliva, ne, ne, se jim bomo morali prilagoditi, bi pa morali jasno izkoristiti tiste stvari, na katere pa imamo vpliv, bistveno bolj odločno, kot smo mogoče to počeli.